Komorni studio. Komorni studio. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni ob poslušanju 28. koncerta v komornem studiu programa Ars Radija Slovenija. Koncert bo v znamenju samospevov in klavirske glasbe Josipine Turnograjske in Miroslava Vilharja, skladateljev in pesnikov, ki sta svojimi deli v sredini 19. stoletja bogatila življenje Slovencev, predvsem slovenskega meščanstva. Samospeve bosta predstavila uveljavljena slovenska glasbena umetnika, sopranistka in pedagoginja Nina Kompare Volasko in pianist Klemen Golner, član in solist Simfoničnega orkestra Radiotelevizije Slovenija. Umetnika nas bosta popeljala po glasbeni poti slovenskega narodnega prebujanja v 19. stoletju v svet samospeva, miniaturne oblike vokalne lirike, pianist Golner pa nam bo predstavil izbor klavirskih sklad v plesnih ritmih valčka, polke in mazurke. Predstavimo najprej oba umetnika. Sopranistka Nina Kompare Volasko je po končani srednji glasbeni šoli v Ljubljani študirala solo petje na glasbenem konservatoriju v Birminghamu v Veliki Britaniji, kjer je leta 2002 diplomirala z odliko. Dve leti pozneje je končala podiplomski študij na Kraljevem glasbenem konservatoriju v Bruslju. Ob tem je končala tudi študij angleškega in latinskega jezika in književnosti na Filozofski fakulteti v Ljubljani. V času študija je nastopila v različnih opernih vlogah, kot koncertna pevka in interpretka samospevov, pa je s širokim repertoarjem del od zgodnjega baroka do sodobne vokalne ustvarjalnosti pogosto nastopila na odrih v Sloveniji, v različnih evropskih državah, v Kanadi in Združenih državah Amerike. Sodelovala je z različnimi vokalno-instrumentalnimi ansambli in orkestri, med drugim s Simfoničnim orkestrom in Big Bandom RTV Slovenija, s Simfoničnim orkestrom mesta Birmingham in Simfoničnim orkestrom Cantabile ter z različnimi komornimi ansambli. Nastopila je na različnih festivalih za komorno in za staro glasbo pri nas in v tujini, po Evropi, v Kanadi in Združenih državah Amerike. Za ploščo sodobne komorne glasbe belgijskega skladatelja Jana van Landegema je leta 2006 posnela cikel pesmi Ko luna pleše. Leta 2008 pa je pri založbi kakovostnih programov RTV Slovenija izšla njena zgoščenka slovenskih ljudskih pesmi Sijaj mi sončece. Nina Kompare Volasko je že vrsto let uspešna pedagoginja solo petja. 15 let je poučevala in vodila pevsko šolo glasbene matice v Ljubljani, 5 let je poučevala solo petje na umetniški gimnaziji Koper in 3 leta vokalno tehniko na Ljubljanski akademiji za glasbo, danes pa je pevska pedagoginja na glasbeni šoli Logatec. Pianist Klemen Golner, po rodu iz Celja, se je učil igranja na klavir pri profesorici Majdi Martinc in profesorju Janezu Lovšetu na srednji glasbeni in baletni šoli v Ljubljani. Klavir je študiral na Ljubljanski akademiji za glasbo pri profesorju Aciju Bertonclju, kjer je diplomiral leta 1997. V času študija je leta 1995 prejel študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo za izvedbo koncerta za klavir in orkester v D-molu Kehl 466 Wolfganga Amadeusa Mozarta. Udeležil se je mednarodnih klavirskih tečajev Arba Waldme in Leonida Brumberga. Po diplomi iz klavirja je opravil leto specializacije na glasbeni akademiji Franca Lista v Budimpešti pri profesorju Balažu Kečkešu. Že v času študija od leta 1995 je začel sodelovati in igrati v Simfoničnem orkestru RTV Slovenija. Od sezone 2012-2013 je redni član Simfoničnega orkestra RTV Slovenija, s katerim je že večkrat nastopil tudi kot solist.
V ciklu Mozartine je januarja 2013 z orkestrom izvedel Mozartov koncert za klavir in orkester v Aduru številka 23, Kehl 488, oktobra 2018 pa je zaigral koncertno skladbo Prvi polet Blaža Arniča na koncertu ob 90-letnici Radia Slovenija v dvorani Marjana Kozine v Slovenski filharmoniji. Kot solist je izvedel klavirske koncerte Dietersdorfa, Bacha, Mozarta, Stravinskega, Šostakoviča, Rapsodijo v modrem Georgea Gershwina, Ljubljanski koncert Emila Adamiča, Edinselov Varšavski koncert ter prvi izvedel romantični koncertino Marka Munija Mihevca in klavirski koncert Petra Kopača. Nastopil je na vrsti solističnih recitalov v Sloveniji in drugih državah Srednje Evrope, redno igra v ansamblu za sodobno glasbo Neofonija in drugih komornih zasedbah. Posnel je tudi že več glasbenih albumov. Prvi del radijskega koncerta posvečamo skladateljici Josipini Turnograjski, ki je bila najbolj znana kot pripovednica, pisateljica, pesnica in tudi pianistka. Josipina Turnograjska je bilo umetniško ime Josipine Urbančič Toman. Poimenovala se je po gradu Turn pri preddvoru na Gorenjskem, kjer se je rodila 4. julija leta 1833 in tam preživela večino svojega kratkega življenja. Bila je zelo zavedna Slovenka in velika buditeljica in prebudnica slovenske narodne zavesti. Med učitelji Josipine Turnograjske je bil za njen razvoj najvplivnejši kaplan Lovro Pintar iz preddvora, ki jo je poučeval več gimnazijskih predmetov, tudi italijanščino ter klasična jezika, grščino in latinščino. Spodbujal jo je tudi k književnemu ustvarjanju. V svet glasbe pa sta Josipino uvedla Alojzij Potočnik in Anton Globočnik, učitelja iz Kranja. Josipina se je učila glasbeno teorijo, generalbas in igranja na klavir. Kot umikana, narodno zavedna in široko razgledana, literarno in glasbeno dejavna mlada ženska je bila Josipina Turnograjska v tedanjem času nekaj izjemnega. O poznavanju slovstva in književnosti so jo njeni sodobniki hvalili tudi kot odlično izvajalko klavirske glasbe. Izmed plesno oblikovanih klavirskih skladb Josipine Turnograjske bomo poslušali tri delno oblikovane in harmonsko barvito zasnovane polke in valčke. Poslušamo najprej Milotinke, ki jih je Josipina Turnograjska posvetila svojemu možu Lovru Tomanu. Po kratkem uvodu sledijo štirje valčki, ki jih bo zaigral pianist Klemen Golner. Thank you.
Poslušali smo milotinke Josipine Turnograjske, ki nam jih je predstavil Klemen Golner. Josipina Turnograjska je najprej prepisovala tuje skladbe in jim podlagala svoje besedilo. Počasi pa je začela tudi sama skladati. Njeno glasbeno ustvarjanje je bilo ljubiteljsko, namenjeno izvajanju v grajskem in meščanskih salonih, pa tudi izvedbam na besedah, ki so jih prirejale slovenske čitalnice. Leta 1850 se je seznanila s 6 let starejšim Lovrom Tomanom, pravnikom in takrat že znanim pesnikom, ki je pozneje postal ena od srednjih osebnosti slovenskega političnega življenja. Med njima se je rodila ljubezen in v 3 letih sta si izmenjala kar 1069 pisem, ki so najbrž najlepša ljubezenska korespondenca v slovenščini tistega časa in hkrati pomemben zgodovinski dokument. Leta 1853 sta se Josipina Turnograjska in Lovro Toman poročila in se preselila v Gradec. Toda njuna sreča ni trajala dolgo, saj je Josipina zbolela za ošpicami. 1. junija leta 1854 je umrla, ko še ni bila stara 21 let. Juri Fleischmann, urednik Slovenske grlice, je leta 1864 uvrstil v prvi zvezek revije Josipinin samospev Občutki na besedilo Lovra Tomana. Predstavila nam ga bosta sopranistka Nina Kompare Volasko in pianist Klemen Golner, najprej pa nekaj verzov iz pesmi. Ko zagledam jasne vazgore, z večnim snegom belodete, iz srca vzdigujejo želje se popret ne razodete. Čutno v meni gane se srce, kaj godi se mu, samo ne ve. Čudno meni gane se srce, kaj godi
Samo spev Občutki Josipine Turnograjske na besedilo Lovra Tomana sta izvedla sopranistka Nina Kompare Volasko in pianist Klemen Golner. Več glasbenih del Josipine Turnograjske je ostalo v rokopisu in marsikaj samo v osnutkih, kot recimo Spevoigra opera Črtomir in Bogomila, ki jo je snovala. Njene skladbe so ohranjene v rokopisih in tiskanih izdajah v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani. Josipina Turnograjska je bila zelo nadarjena za pisanje liričnih pesmi, med katerimi je pesem Zmeraj krasna je narava z več kot 130 verzi, ki so jo objavili leta 1852 v Slovenski pčeli. O lepoti narave in cvetja, hrepenenju, pa tudi o ljubečem odnosu matere in sina pripoveduje Josipinin samospev Tri rožice na besedilo Lovra Tomana. Gledaj, gledaj, ah, rudeče, žarno jasne in goreče, glej, cvetlice, mati, glej, svitle, ko zlate krasnice, žarne, ko neba zvezdice, kak se zovejo, povej. Sinček, rostce ti rudeče, žarno jasne in goreče, maki so zarudeni. Tak, ljubezen v srcu neta, mora biti tvoja sveta, za domače vse reči. Mati, lipa, mlada mati, sprehajaje se po trati, plete kite venčike. Mali sinček, sinček, zali krasne kite vence hvali, zonje trga rožice. Pleti meni tudi kite vence, zali rož povite, poslušali smo samospev Tri rožice Josipine Turnograjske na besedilo Lovra Tomana, ki sta ga izvedla sopranistka Nina Kompare Volasko in pianist Klemen Golner. V Narodni in univerzitetni knjižnici so v rokopisih ohranjene tudi Josipinine priljubljene spominčice za klavir, ki obsegajo valčke gracioznega in elegantnega izraza. Thank you.
Poslušali smo spominčice Josipine Turnograjske, valčke za klavir, ki nam jih je predstavil pianist Klemen Golner. Gospod Klemen Golner, prosila bi vas, da v začetku našega pogovora poveste nekaj o vašem dojemanju, občutenju in srečanju s klavirsko glasbo Josipine Turnograjske, ki jo zdaj že igrate več let in kako jo dojemate. Kaj za vas pomeni njeno delo v množici drugih skladateljev 19. stoletja? Ja, treba je povedati, da gre za prvo slovensko klavirsko glasbo. Res je, da že nekaj let srečujem s to ustvarjalnosti Josipine Turnograjske. Sicer to je nekako prihaja periodično, vsake toliko ali kakšno snemanje ali takšna predstavitev in se potem nekako vedno znova vrnem k tej glasbi, ki sem že nekje, mislim, da nekje enkrat povedal, da je v bistvu nekako zelo neposredna, nenarejena, na nek način zelo originalna, čeprav na zunaj lahko deluje kot, ne vem, mogoče malo spominja na kakšne dunajske lendlerje ali valčke, oziroma ta stil komponiranja iz mogoče romantičnega obdobja. Ampak po drugi strani vsakič znova, ko pač igram kakaj od teh skladb, vedno znova vidim, da so pri, recimo pri glasbi, ki ni, ki je nekako, koliko rečemo, na silo narejena, ne? Se ti hiter, ko jo večkrat izvajaš, nekako po domač povedan, ti lahko malo dolgo čas narata, ne? Oziroma nekako vidiš, da nima več tiste, tistega življenja oziroma neke energije vseb. In pri tej glasbi je vedno to prisotno. Ne? Tako da vidiš, da v bistvu je ta punca imela res kar velik glasbeni talent oziroma ustvarjalni talent. Ne? Za naš radijski arhiv ste posneli vse njene klavirske skladbe, ja. Tudi uvrstili ste jih na vašo novo ploščo z gospo Nino Kopare Polasko, ki je predstavlja tudi del klavirske glasbe Josipine Turnograjske. Kako je ona snovala valčke in polke, ki so v bistvu nekako temeljne njene plesne skladbe, ja, za klavir? Na kak način jih je snovala? Mislim, lahko, da so bile pisane konkretno za kakšne konkretne stvari. Sama, mislim, čist klavirska postavitev se vidi, da ni, da ni to bilo zdaj neko visoko klavirsko znanje, ne vem, iz časov, to je bil v bistvu čas velikih klavirskih virtuozov, ki so takrat brijali, Liszt, Chopin. Tako da so kakor stvari dost nerodno napisane, ne, velike teh oktav, ki so, ampak če tako pogledam, je tudi, se spomnim, prvi opus ali drugi opus od Schumana je tudi poln teh oktav, te so te začetniške, začetniški valčki, če ima, recimo. To je Schumann, ne, Papioni. Zveni kaj dost drugače, kot Turnograjska, ne. Tako da, mislim, to je, ne vem, če to je zdaj ravno, bi rekel, lih začetniško, njeno ustvarjanje, ampak nekako klavirsko zveni zelo rudimentarno, ampak to nima v bistvu dost velike veze, ne. Sej, glavno je tisto, kaj pride skozi, ne, in to je kar dost lepo. V tistem kratkem času, kolikor se je šolala, je vendarle spoznala veliko glasbe iz evropskega sveta, kolikor je pač mogla, in je tudi sama pokazala veliko občutka za melodioznost, ne, tudi. Uh-huh. In kako je pa obravnavala klavir v samospevih? Ja, no, mogoče, ne vem, če ga primerjam z Vilharjem, je seveda manj vešča, ne. Ampak
gre bolj za tisto osnovno spremljanje vokala, recimo, da pač sledi, ne vem, v bistvu viži, ne, kakor se reka, melodiji. No. Drugače pa, ne vem, kako bi, to je bolj vprašanje za mogoče eksperte, muzikologa. Jaz mislim, da recimo občutki skladba je celo tako napisana, da sploh ni spremljave, je sam neka, ne, tudi sem jaz kar malo poimproviziral zram, ker so samo mene par nekak akordi malo nakazani. Ne. Ja, harmonska osnova. Ja, neka harmonska osnova, sem dvoglasna in tako je narejen. Ne. Tako da ne vem, mogoče so celo mislili, da bi lahko pa tudi štirglasno pela. V bistvu je ostal nek zapis, ki ni nekak čist točno definiran. Ne. Hvala. Bomo potem pozneje po koncertu spregovorili še več o samem delu in samospevih. Hvala. 1. junija 2018 je v Mačah pri predvoru na Gorenjskem potekal prvi mednarodni simpozij o ustvarjalnosti Josipine Turnograjske, prve slovenske pesnice, pisateljice, skladateljice, pianistke in pravličarke, ki je sovpadal s 185. obletnico njenega rojstva. Ob simpoziju pa je v knjižni izdaji išel tudi zbornik razprav, ki ga je izdalo kulturno društvo Josipine Turnograjske o pomoči občine Preddvor. Josipina Turnograjska je z velikim domoljubnim zanosom napisala zdravljico za klavir solo v več odsekih, nato pa tudi vokalno-instrumentalno različico zdravljice za sopran s klavirjem. Preljuba deklinca, natoči nam vinca, ki duh mu je čist. Iz srca da hlimbo, zvijačnost in slimbo, iz žene zavist. Preljuba deklinca, natoči nam vinca, slovenskih goric. Domače samole je zmirše najbolje, gre v srce srca. Klinca, natoči nam vinca, ki duh mu je čist, ki duh mu je čist. Iz srca da hlimo, zvijačnost in slimbo, iz žene zavist, iz žene zavist. Iz srca da hlimo, zvijačnost in slimbo, iz žene izvedbi sopranistke Nine Kompare Volansko in pianista Klemna Golnerja smo poslušali zdravljico Josipine Turnograjske.
Turnograjska je bila kot skladateljica, sodobnica Miroslava Vilharja in drugih glasbenih ustvarjalcev, ki so v sredini 19. stoletja skladali z razvito slovensko narodno zavestjo in prebudniškim zanosom. Miroslav Vilhar se je rodil 7. septembra leta 1818 v Zgornji planini pri Rakeku kot Friedrich Wilher, sin notranjskega zemljiškega posestnika in trgovca. Osnovno šolo je obiskoval v Postojni, gimnazijo v Šentpavlu na Koroškem, v Ljubljani pa licej in poslušal predavanja o filozofiji. Po končani srednji šoli se je vpisal na pravo v Gracu in poznaje na Dunaju. Pred koncem študija ga je oče zaradi finančnih težav poklical domov. Miroslav se je že v Gracu pesniško in glasbeno udejstvoval, vendar v nemškem jeziku. Leta 1843 se je vrnil v domače kraje in se poročil z Jožefo Dejak iz Senožeč. Živela sta na Kavcu in imela 9 otrok. Miroslav Vilhar se je po vrnitvi domov v družbi narodnozavednih prijateljev poglobil v svojo narodnost in spoznal svoje poslanstvo. Začel se je načrtno učiti slovenskega jezika in kmalu ustvaril prvo pesem v slovenščini, Predčutki, ki je izšla v Novicah leta 1845. S podpisom Miroslav je objavljal in sodeloval pri vseh takrat vodilnih časopisih, kot sta bila Novice in Slovenski glasnik. Vilharjeve pesmi so redno predstavljali na čitalniških prireditvah, ki se jih je udeleževal tudi sam. Potem, ko se je leta 1861 z družino preselil v Ljubljano zaradi šolanja otrok in političnega udejstvovanja. 21. marca 1861 je bil izvoljen za deželnega poslanca, a ni bil posebej nadarjen za politično življenje, saj se je že na prvi seji zameril naprednjakom, ko je v diskusiji o predlogu Lovra Tomana o slovenščini kot debatnem jeziku podprl nemščino. Vilhar je odtlej zvesto podpiral slovensko stranko. Predstavili bomo samospev Slovenka, za katerega je Miroslav Vilhar napisal besedilo in glasbo. Kaj maram, da nimam ne rek, ne morja. Ne bo mi po vodi ljubezen ušla. Kaj maram, da nimam ne gor, ne planin. Samo, da moj ljubček slovenski jesin. Kaj maram, da nimam srebra, ne zlata, gori. Kaj maram, da nimam na hribu
To je bil samospev Slovenka Miroslava Vilharja, ki sta ga izvedla sopranistka Nina Kompare, Bolasko in Klemen Golner. Miroslav Vilhar je začel 2. januarja 1863 izdajati prvi slovenski politični list Naprej. Bil je izdajatelj, dejanski vodja in urednik pa je bil pisatelj in pesnik Fran Levstik. Zaradi člankov o slovenskih narodnih mejah in enakopravnosti je moral prenehati izdajati časopis Naprej. Obsojen je bil tudi na 6 tednov ječe na Žabjaku, kjer je pisal pesmi in politične epigrame, nato pa je v letu 1865 prenehal glasbeno ustvarjati. Zaradi nenadne otekline je preminil 6. avgusta leta 1871. Skladateljski opus Miroslava Vilharja obsega 25 samospevov, 12 zborovskih skladb, spevoigro Jamska Ivanka in 8 klavirskih skladb. Med njimi je Mazurka, Slovenski mladini, opus 21, ki je izšla leta 1863 v Ljubljani, oblikovana je v 3 delih s srednjim triom. Igral bo pianist Klemen Golner. Pianist Klemen Golner je zaigral Mazurko, slovenski mladini opus 21 Miroslava Vilharja. Vilhar je pisal domoljubne, ljubezenske in družabne pesmi, ki naj bi literaturo povezale s političnim in društvenim dogajanjem. Pesmi je najprej v slovenščino prevajal, nato jih je v slovenščini pisal in tudi sam skladal napeve.
Vrsta Vilharjevih samospevov je po vsebini blizu ljudske pesmi, ki odkriva izraz narodovega čustvovanja, kot je v samospevu z naslovom Ljubemu. Dragi dečko moj, klican je na boj. Jutri bo zapustil dom. Zadnjič bo nocoj menil se z menoj. Težko se ločila bom. Sopranistka Nina Kompare Volasko in Klemen Golner sta izvedla samospev Ljubemu Miroslava Vilharja. Kot meni muzikolog dr. Aleš Nagode, je Vilhar v svojih pesmih povezal zelo raznolike glasbene vtise, tudi elemente italijanske in nemške opere prve polovice 19. stoletja. Podobno je mogoče ugotoviti za Vilharjeve klavirske skladbe, ki so namenjene slovenskemu meščanskemu glasbenemu ljubitelju. V njih je mogoče najti znane vzore iz avstrijske plesne glasbe, skladatelj pa je v njih uporabil programske naslove ali pa znane narodne napeve. Pianist Klemen Golner bo zdaj zaigral Vilharjevo francosko polko z naslovom Naprej. Thank you.
To je bila francoska polka Naprej Miroslava Vilharja. Poleg narodnega prebudništva, občudovanja slovenske pokrajine in ljudi je v Vilharjevih pesmih značilna romantična tematika v doživljanju narave, boga, ljubezni in pesniškega ustvarjanja. Občudovanju slovenskih planin in narave pa je posvečen Vilharjev samospev Planinarica. Rožic ne bom trgala, da bi vence spletala. Mirno, svobodno, ljubo, na planinah naj cveto. Sopranistka Nina Kompare Volasko in pianist Klemen Golner sta ob koncu radijskega koncerta izvedla samospev Planinarica Miroslava Vilharja. Po koncu njunega radijskega koncerta v komornem studiu poslušamo pogovor z umetnikoma. Komorni studio. Spoštovana umetnika, iskrene čestitke za ta vajn čudovit koncert, ki ste nam ga predstavila, del slovenske glasbe 19. stoletja, Josipine Turnograjske in Miroslava Vilharja. Pa bi vas vprašala, gospa Kompare Volasko, kako poleg pedagoškega dela se posvečate tudi izvajanju samosvevov in kako
srečujete in doživljate vokalno glasbo teh dveh skladateljev iz 19. stoletja? Ja, moram reči, da je Jozipino Turnograjsko in njeno glasbo, se pravi njene samospeve, potrebno presojati v duhu časa, v katerem so nastajale. Jaz mislim, da je tukaj glavno sporočilo njenih pesmi. Ona je bila zelo predana tej narodno-prebudniški ideji o osveščanju Slovencev za enotnost, za pogum pri uveljavljanju lastne kulture in zaradi tega, za to angažiranje ostalih ljudi, ostalih njenih so državljanov, so bile napisane in ta besedila in tudi te samospevi. Ne? In, Josipina je tukaj odlično uspela, v teh pesmih je čutiti neko res iskrenost, neko posebno zavezanost temu cilju, eno tako skoraj da naivno, otroško prepričanost, da lahko tudi glasba gore premika. Ne? In je po eni strani zanimivo primerjati skladbe Josipine Turnograjske z mogoče ostalimi skladbami Franca Schuberta, Roberta Schumana, Klare Schumann, ki so nastajale v tistem času, ali pa mogoče z operami Bellinija, Donizettija in celo Verdija. Je tukaj neka razlika v kompoziciji, ampak vendarle, kot rečeno, nastale so prav zato, da bi prinesle neko večjo vrednost tej slovenski kulturi, so točno zato tudi nastale in v tem duhu jih jaz tudi čutim. Kaj pa sama besedila, kako doživljate te samospeve, ki jih je pisal Lovro Toman, torej pesmi, besedila in pa Vilharjeve samospeve v smislu besedil, ki jih je napisal seveda tudi sam? Ja, tudi to so kitične pesmi, imajo po 6 kitic, tako da so mogoče tudi tu navezava na romantične pesnike ostalih nacionalnosti, ker so tudi te kitične pesmi prevladovale. Je, pač v njih se čuti ta rdeča nit tematike narodne zavednosti, čaščenja slovenstva, skupnosti, ljubezni, domovine, družine, vse to. In to sta res lepo naredila. Se mi zdi, da je to velik, velik in pomemben pečat tistega časa. Gospod Golner, nekaj ste že omenili o Josipininih klavirskih skladbah, solističnih skladbah, pa tudi o samih delih za klavirski part, v samospevih, ki je nekako kot osnova, neke vrste podpora glasu. In kako bi to nekako primerjali s glasbo, s skladbami za klavir solo Miroslava Vilharja in kako je on obravnaval klavirski part v samospevih? Mogoče je bil Vilhar malo bolj praktičen. Upam si predvidevati, da je Josipina poznala Vilharjeve stvari, ker obstaja neka podobnost med njimi. Je velika razlika v tem nekem čist skladateljski točki njuni. Se mi zdi Josipina za kanček malo bolj izvirna. V drugi strani Vilhar pa ima le več te, ja, ne vem, kako bi temu rekel, kilometrine. Je nekako tudi klavirsko je malo bolj prilagodljiv. Je pa včasih mogoče nekako bolj se mi zdi, da dokomponira stvari tam, kjer pač treba, ne tuk ne sledi recimo na vdihu, ker je to zelo fajn viden pri Turnograjski, ne, ker nekako se nekako pride v eno sliko. Ne. Še vedno pa moram reči, da se ne vrste slišal, kdor je pač poslušal te skladbe, je nekako nas spominjajo na neki slovenskega oziroma kot da bi poslušali res neko slovensko glasbo, pa ne vemo, kjera je to narodna. Ali, moram reči, da poslušamo ravno nemško glasbo. Ne. Ima neko to svojo kri in slovensko vsep. Ne. To je mogoče občutiti, skratka, ne gre za citate, ampak gre za nekaj slovenskega, ko ste imeli. Ja, nekaj pristno tega. Ne. Čeprav recimo vzame Mazurko in tako naprej, ne, ker se je pač takrat ta slovanska stvar, ki se je nekako zelo,
za Ilirijo, ne vem, s čim že. Je pa jasno čutiti, da je seveda Vilhar poznal več glasbe, tudi širše. Dlje je bil v tem. Dlje časa, bil je 15 let starejši, ne na zadnje, in je imel možnosti tudi se seznaniti z veliko več glasbe, ne? Da je to tudi čutiti v njegovih delih. Sigurno. Sicer bi pa bilo zanimivo slišati, kako je prišlo do vajnega sodelovanja, koliko časa že sodelujeta v takšnih programih, izvajanju samospevov in drugih delih. Ja, mi dva smo še zelo mlada, tako da kakve dve leti, ne, Nina bo vedela. Ja, mami dva sva kar nekaj let, bila sva tudi sodelavca, nekaj časa na glasbeni šoli Logatec, tam sva se menda spoznala, ne? Točno. Ja, in začela sodelovati, nekaj koncertov sva izvedla že tudi, z različnim programom, tudi razna snemanja za radijski program. Ja. Naprimer, samospeve Albana Berga. Točno to. Ja. Zdaj k sodelovanju me je pa za Jozipini Trnograjski me je pa Klemen pritegnil. No? Jaz moram reči, da prej njega opusa nisem poznala, niti nisem vedela, da je bila ona skladateljca samospevov. Mi pevci, predvsem pevski pedagogi, vedno iščemo primerne slovenske samospeve za izvajanje naših učencev in moram reči, da so mi samospevi Vilharja in Jozipine tukaj eno novo področje odprli tudi za pedagoško delo. Tudi imenitno, da ste jih predstavila za nas poslušalce in tudi za naš radijski arhiv, da bomo lahko predstavili poslušalcem naših programov in oddaj. Tako da se zahvaljujemo tudi mi, da sta nam odstrla to glasbo, predstavila poslušalcem. Hvala. Sicer pa pri klavirskih skladbah in samospevih izvajata seveda tudi iz obdobja romantike različna dela skladateljev, pa jo zanima še recimo odkrivati skladbe drugih skladateljev, ki so bili morda pozabljeni ali pa jih nismo znali predstaviti doslej. Imate še kakšne ideje pri teh projektih? Mislite bolj na slovenske skladatelje? Ja, slovenskih ali tudi tujih. Ja, ni najbolj študiozen tip. Reši me. Ja, se bo treba zakopati v kakšne arhive. Men je to vedno v izziv, nekaj novega izvajati, zato da lahko, ko je stvar še čisto sveža, ti še nisi obremenjen z neštetimi izvedbami, ki si jih že slišal, ampak lahko nekaj originalnega, iskrenega prineseš noter. Ne? Tako sem jaz poskušala, no, tudi samospeve Jozipine Trnograjske izvest. Predno sva posnela ves program tudi za Zgoščenko. Sem rekla, nič ne bom poslušala, vem, da so nastali že neki posnetki v preteklosti teh samospevov, ampak sva se jih lotila midva z neko svežino, z nekim prvotnim zanosom, no, tako. Ja, malo bolj to zaprašeno svežino sva uporabila, oziroma sva se hotela nekako povezati s tisto čitalniško. Tako, ja, prav s tistim vzdušjem, celim vzdušjem. Kulturnim vzdušjem, ne samo spevi kot taki, ampak s celotnim okoljem tega sporočila, ne, ki ga sem uspel v sebi nosi. Ker ostaja še veliko glasbe, recimo, je bila objavljena, ne vem, Novih akordih ali pa tudi drugih revijah in časnikih, ki ni bila izvedena še do danes, zdaj v novem sodobnem času, ne, recimo, marsičesa zdaj ne izvajajo več na koncertih. Ja, to, kar se zanimava, ne? Ja, ste še odprta za odkrivanje novih, stare nove glasbe, na nov način. Absolutno. Ja, še. Tu bi zdravo rad dodal, da tudi način snemanja se, upam, da je tudi danes tako ratal, da sta mojster Krže in Brina Zupančičeva sta naredila takšen zvok, kar smo se mi želeli. In je, mislim, da je podoben tudi na Zgoščenki, da nekako poudari to čitalniško vzdušje oziroma ta star način, kako bi temu rekel, dojemanja zvoka, ne? Ja. Oziroma ostane, slišanja glasbe nekako na ta način. To ostane tista prvinsko, ta iskreni zanosa, ne, da prevlada tako, res ta materija. In zdaj je tik pred izidom vajna Zgoščenka, vajna plošča, pravzaprav glasbeni album, te glasbe, ki smo jo predstavili nocoj, skratka klavirske skladbe in samospevi obeh skladateljev, ki jo bomo nekako poslušali pri
na novih torej posnetkih, ki so zdaj v našem radijskem arhivu in tudi zdaj na plošči, ki je šla pri založbi kakovostnih programov RTV Slovenija. Torej, tu ste nam tudi omogočili nekaj novega na premiero. Ja, tudi, jaz se tudi zahvaljujem programu ARS za sodelovanje, za povabilo, pravzaprav za celotno idejo. Ne? Mislim, da ima redakcija vaša izjemne ideje, izjemne vizije in mi je prav veselje, da lahko sodelujem pri tem. Sicer pa, če imate še kakšne programske načrte ali projekte, ki so v bližnji prihodnosti ali pa v tem letu, lahko nekaj povesta, kaj vaju čaka v bližnji prihodnosti, recimo na tem glasbenem polju, nastopov, koncertov, komornih seveda. Ja, kaj dosti naprej nisva še načrtovala. Veliko se pogovarjava, vedno padejo kakšne ideje, ampak za realizacijo nisva že nič konkretizirala. No. Sva pa rekla res, da bi mogoče se lotila kakšnih stvari, ki še niso bile nikoli izvedene, kakšnih, tako kot Klemen prav, zaprašenih, pozabljenih kompozicij še v arhivu. Ne. Jaz mislim, da še tega nekaj je, da se ga nihče se ni upal lotiti tega ali pa še ni prišlo do tega, tako da je že čas za eno renesanso mogoče slovenske vokalno-inštrumentalne skladbe, komorne. Seveda s klavirjem. Ja, te čitalnice sigurno so stvar, ki naj bi zanimale, pa agenti se zanimajo, koncerti naj očak. Imamo še veliko takšnih plodovitih idej in veliko skupnega muziciranja, takšnih svežih, spodbudnih nastopov in najlepša hvala za koncert in za pogovor. Hvala vam. Hvala. Komorni studio. Poslušali smo pogovor Tjaše Krajnc z nocojšnjima umetnikoma, sopranistko Nino Kompare Bolasko in pianistom Klemnom Golnerjem. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, to je bil 28. koncert v komornem studiju, ki smo ga posvetili samospevom in klavirskim skladbam skladateljev in pesnikov iz 19. stoletja Josipine Turnograjske in Miroslava Vilharja. Za pozornost se vam zahvaljujemo glasbena producentka Brina Nataša Zupančič, mojster zvoka Mitja Krže, asistent zvoka Miha Oblak, oblikovalec videoprenosa koncerta Blaž Komše, koordinacija Grega Peterka in Milan Pungeršek. Prenos koncerta sva povezovala urednica prenosa Tjaša Krajnc in napovedovalec voditelj Igor Velše. Ostanite z dobro glasbo še naprej. Komorni studio.